Mi se zdaj obračamo na našega klasičnega obalnega korespondenta Marka Žerjala. Se pravi klasičen, da bo Žarko Merjal. Gospod Žerjal, vklapljamo se v živo, seveda. Kako se imate, kaj na morju? Uživate v teh še zadnjih dneh poletja? Kaj se kaj kopate, se sončite? Gospod Godler, ki ste vi čuknjen, kakšno kopanje in sončenje? Tukaj je mraz. Za vikend je začelo deževati, da bi mi skoraj odplaknilo bajto, in ko se je to nehalo, je pa začela pihati burja. To mi deli. Namesto, da bi se vročina samo malo umirila, jo je letos zgleda infarkt. In smo v par dnevih šli iz poletja v zimo brez umestnih postankov. Nismo šli iz kratkih hlač v dolge, ampak iz kopalk v bunde. Mislim, to je september, kaj bo šele oktobra? Bo mogel začeti hoditi v trgovino v pancerjih? To pa nisem vedel, da je tudi na Primorskem situacija tako kritična. Se pravi, kakšno druženje na plaži ob kakšnem soku ali dveh letos ne bomo več doživeli. Ja, mogoče bo še kakšno druženje na plaži, ob pijači, če vas ne moti, se sončiti v neoprenu. Mislim, pojte vreme, gospod Godler, no, prosim. To vreme ni primerno za srebat pivo, ampak kuhančka. Ne vem, ko vam drugače opisati, ampak glejte, poletje ni več, odšlo je drugam. Poletje ni več, odšlo je stran. Pa vem, da sem vas neki vabu, če mi prišli še kaj do mene roštiljati na terasi, ampak zdaj ne morem, zdaj rabim oglje za kurjavo. Ok, ampak lahko pa ostanemo vseeno optimistični, pa drugi teden vseeno pridete mimo, ker glejte, če bo ta vikend spet toliko padla temperatura kot prejšnji, potem bo vreme čisto ta pravo za sankanje. Se ima tudi zima svoje čare, ne? Tako da ni spet vse izgubljeno. Smučanje, drzanje, dobra knjiga ob kaminu, moja knjiga ob kaminu. Jaz pravzaprav ne vidim razloga za nejevoljo. Ja, je razlog za nejevoljo. To, da sem mislil, da je dopust septembra in zdaj ne morem iti nikamor, zato ker je mraz. Ko so nam celo poletje nastrašili z nekimi rekordnimi temperaturami in kako bo prevroče in sem rekel, dobro, potem bom pa šel konec sezone. In zdaj se je konec sezone zamaknil za 2 meseca in nimam več kam iti. Kaj da zdaj naredim? Da kličem, če lahko mojo rezervacijo premaknem iz Korčule v Kranjsko goro, ali kaj? Pa tudi, kaj se je zgodilo s tistim globalnim segrevanjem, ki so ga toliko obljubljali? Kje je zdaj to, a? Mislim, očitno je tisto, da čez 12 let ne bo več leda na Antarktiki, samo eno teh naslednjih 14 dni bo ključnih nategov. Jaz sem dovolj, jaz ne morem več. Veste kaj? Letos bom za dopust šel kar lepo do odvetnika in tožil tisto Greto Thunberg za lažno oglaševanje. Malo kruto, a možno, da bo konec koncev efektivno. Najlepša hvala. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.